Trije od štirih simpozijev Zbora za republiko je potekal na temo, kako končati tranzicijo in vzpostaviti demokracijo. Svoje poglede in predloge na stanje v Sloveniji so predstavili ugledni pravniki in intelektualci. France Cukjati, dr. Lovro Šturm, dr. Mitja Deisinger, dr. Ernest Petrič in akademik dr. Janko Kos. Šli smo iz Jugoslavije, Jugoslavija pa še ni šla iz Slovenije, je uvodoma ugotovil France Cukjati. Če Slovenija želi delovati kot pravna država, morajo državljani imeti pravico do poštenega sojanja, je poudaril dr. Lovro Šturm. Ključni sestavini poštenega sojenja pa sta pravici do neodvisnega in nepristranskega sojenja. Pri čemer je zlasti pomembno tudi nepristranskost sojenja. Slovenija je glede na zaupanje v sodstvo uvrščena na dno lestvice, pa je spomnil dr. Mitja Deisinger. Ima največji vpliv, imajo glede tega zaupanja, prav odmevne kazenske zadeve, ki jih ljudje sprejemajo pač kot krivične oziroma se celo kasneje v sodnih postopkih kot take tudi izkažejo. V demokratični družbi je privilegije nekaterih in diskriminacijo drugih nujno izločiti iz misli in dejanj, je še povedal Deisinger. Dr. Ernest Petrič problem pravne države razume širše kot le problem pravosodja. Pravna država je tista država, v kateri vlada pravo. To je temelj in to je začetek zgodbe. Z drugo besedo, to je država, v kateri je oblast omejena. Omejena s pravom, omejena predvsem z ustavo. Pričakovali bi, da ima Slovenija z državami Srednje Evrope najtesnejše in najplodnejše stike. A večinoma leve slovenske vlade iz znanih razlogov ne morejo navezati tovrstnih stikov s temi državami, ugotavlja dr. Janko Kos. To so države, manjše ali večje, ki očitno spadajo skupaj, ker so v nekem smislu zrasle iz nekdanjega Habsburškega imperija. To je jasno. Tudi Poljska, južni del Poljske je bil z Galicijo del Habsburške monarhije in ima torej Poljska v sebi nekaj te dediščine. Naslednja javna tribuna bo v sredo izjemoma ne v prostorih Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve, ampak v večji dvorani, na Viču pri cerkvi. Gostje simpozija bodo predsedniki pomladnih strank.